V Zagorju ob Savi se bodo v soboto zbrali udeleženci 22. festivala slovenskega ljubiteljskega filma. Žirija je med 41 prispelimi filmi najboljše, ki si jih boste lahko ogledali v soboto dopoldne v Zagorskem delavskem domu, ob 19. pa bo slovesna projekcija in podelitev nagrad. Hkrati so v avli pripravili razstavo filmskega plakata. Kot na kožo pisam.
Kaj to ima Super 8? Pa? No, video Super 8. Pa. In to mislim na ti. In me Bog ne bo pripričal, da tega ne bo gradil. To je tvoja pravica, ne? Tako. Ker če sem že precedil, jaz bolj hočem biti za poštenje, ne pa za kurnijske posle. Vlaste. Ište je ena. Ki je aktiv, ki dela, ki ima v svojih vrstah
mnogo aktivnih članov i ravno to nas je motivalo, na to kino svijezi, na to nalogo za kino klubu mladih iz Zagorja. Namreč, kino klubu mladih, za njegovi stvarjalci, ne žalje priznani pohval samo v Sloveniji in Jugoslaviji, ampak tudi izmed naših meja. In to je še eno priznanje, tako samim amaterjem, kinoamaterjem, ki za svoje delo vlagajo ogromno denarja, časa, da o čem drugim sploh ne govorimo. Skratka, res, presenečen sem nad številom ljubiteljev filma, ki ste predvsem tukaj in vam na svojem imenu in vam imenu, imenu vseh kinoamaterjev Slovenije želim obilo živka, pregledanje odnotržnih filmov, ki jih je žirija letošnjega Republiškega festivala nagradila z nagradami odbrkami prosva na našega prvega kinomaterja. In še nekaj. Organizator me naprosil, da vas spomnim na listke, ki ste jih dobili od vstopu v dvorano. To so filmi, ki jih boste na svoji gledali. Mi vas pa prosimo, da po končani projekciji obkrožite film, ki vam je bil najbolj všeč, ki je bistil najbolj vtis pri vas. In zdaj, kot boste avtorje tega filma podelili tudi nagrado publike, ki je tudi razpisana. Če bi vas pa zanikam, da po končanem filmu zaploskate avtorju za njegov trud, to kar storite, ker to je edina nagrada, ki jo avtor dobi za svoje delo.
ekranu razvrsti igranega filma, bronasto paketo premier film, nerejena vročina spoznanja, avtor Zlatko Penko, Kiliku, Vladi in Zagorje. Thank you.
kozmetika, razgledi. Hvala lijepo.